Kad su vam postavili ograde ovdje? Mi smo imeli prve ograje, su postavljali v novembru 2014. Takrat se je postavila končetina, ta žična ograja, ampak ne čez kamp in ne na kopališču, ampak prej do kopališča, spodaj, pod jezom in tukaj od nas naprej 2 kilometra gor je bila postavljena žična ta ograja. A potem po teh raznih demonstracijah in pisanjih se je ta, morda v roku meseca, dveh, ta ograja pospravila. Tako da tu ni bilo nobene ograje. No, potem pa smo v februarju 2015 so pa prišli postavljati to panelno ograjo. Zdaj, jaz moram reči, da načeloma se je dalo s temi, ki so ograjo postavljali, tudi malce pogovarjati. Najprej je bilo rečeno, da bo ta ograja stala ob sami reki, neposredno pač do vode. Mi smo pač povedali, da voda tukaj naraste in je spodna parcela tudi večkrat v letu poplavljena. Pomeni, da bi tudi ograja bila vsaj do polovice v vodi, kar pomeni, da se bi v njo zaletavala tudi drevesa, ki jih voda nosi, da bi se v to zapletalo razno smetje, grmovje in tako. In smo predlagali, da se ta ograja nekoliko odmakne od vode. No in potem so pač rekli, ok, potem pa bi se ograja postavila po tej prvi terasi, tako tukaj spodaj. Ne? Zdaj, mi nismo, bom rekla, tudi imeli nič konkretnega, da bi rekli, da smo proti, ker imam prijatelje iz Brežic, ki so bili takrat, ko je bil naval teh migrantov, so tam doma, ko imajo gostilno, ko so ti ljudje hodili mimo hiš in ko so pripovedovali, kako je to izgledalo, je meni zdelo se čisto normalno, da se ta ograja tu res postavi. Ker bližina ceste na hrvaški strani in možnost tega, da po tej cesti pride večja količina ljudi, obstaja. In smo rekli, no, dobro, zdaj, če že to ograjo moramo imeti, ne, se bomo pa nekako temu prilagodili. Vendar pa, ko so začeli postavljati, so nam povedali, da tukaj pri lokalu, se bodo lokalu izognili, da bo šla ograja okrog lokala. Gor imamo mi želetno mrežo, ne, iza lokala. In pa smo pa prosili, no, če se pa že da, če že tukaj, jaz sem bila pripravljena že, da bo tukaj meja, ne. Smo že prijateljice, umetnice klicali, da bi to nekaj naredili, da bi to zgledalo malo bolj prijazno. Ne? No, potem pa smo le prosili, če pa bi se kako dalo, da se ta ograja kar se da pomakne do ceste. Nekako iz vidika tega, da ko človek pride, mu je ta ograja zoprna, ne, ga moti, ampak ko biš pa ti enkrat čez in parkiraš na tisti strani, pa psihično se nam je zdelo, da bo boljše, kot pa da parkiraš, pa potem ograjo gledaš. In se je dalo tako dogovoriti, tako da tudi lastnikom parcel so pustili vrata, tako da načeloma moramo reči, da ta ograja pravzaprav, mi, če bi hoteli imeti pravi kamp, bi to ograjo morali že imeti nekaj podobnega. Ne, ne s tem Y-om in to, ampak ker je to bolj šotorišče, in ker nimamo res pravega kampa, ampak torej samo šotorišče oziroma taborni prostor, tega pač nismo rabili imeti. Zdaj pa je, mi smo se s tem pravzaprav čisto sprijaznili. Moram reči. Niso ostavljali ovo žiče skor, da? Ne, ne. Kako bi vas ovo poskidali, jer sam vidjela, smo se stupove, da smo se prošetali? Takrat je potem bila direktiva zaradi pritiskov bolj zgornje strani, tam Kostel pa Stari trg, da se v to ograjo zelo zapletajo živali.
Ampak jaz delam tudi v Ukrajinskem parku Kolpa in ko smo, pa tudi v občinskem svetu sem, in ko smo dali uradno vprašanje, koliko res teh živali se je zapletlo, se je potem izkazalo, da je bilo to morda 5-6 živali, kar vsekakor ni fajn, ne? Ampak pokazano je pa bilo, kot da se jih vsak dan toliko zaplete. Te slike so bile zelo grde. Ne? Ampak ugotovili smo tudi, da so te živali se zapletale zato, ker jih je nekdo preganjal. Tu pri nas ni bilo niti enega zapleta. Našli so na enem delu dlako merjasca. Merjasec je divje prase. Ne? Ampak mu je samo dlako malo postavili bilo hujega. Ne pa tudi bilo kake srne ali pa karkoli takega ni bilo. Super, jaz smo sad videli baš stado jedno ovih ovaca, ne znam gospodine. Ovce so gori iz vasi, to pripeljajo pa grejo nazaj. Da, su se prošetile pa sam mislila, mislim, ako je bilo tu ograda, da bi se one... Nisu bile takrat, ja, lahko bi se, ovca bi se lahko zapletla, ker je. Da, ampak takrat se ni potem tudi živali pripeljalo dol, to je bilo po zimi. Aha, onda po zimi se uopće ne. Ne, pa niti ni ta končetina, ta želetna ograja ni stala... Niti en mesec, mislim, morda pa, ne vem, ni bila dolgo. A kako da so izkinili? Ja mislim, da zaradi pritiska javnosti. A, znači, jesu jih na nekim mjestima skidali. Znači, da su mi nekaj... tu je bilo 2 kilometra. Da. Ampak od tu naprej, ne? To ne bi bilo, torej, tukaj ne bi bila panelna, tam pa končetina. Ampak pustili so zdaj samo, če bi treba, da se hitro razgrne. Zdaj, razlaga je, da se ta panelna ograja postavlja, torej, če bi iz tiste strani prišlo nekaj avtobusov, ljudi naenkrat, da se potem ta vrata zapahnejo, ker drugače so odprta, da se ti ljudi v miru nahrani, se jim da pit in da se jih popiše in potem se z njimi naprej ravna. Tako nam je bilo razloženo. Da, to mislim tako im svugdje postoji, bar u medijima ovo što smo čitali, da kažu ne zatvaraju oni granicu, nego samo mora biti... Tako je bilo, zdaj mi nismo potem nič posebej izganjali in moram reči, da lansko leto, jaz sem zdaj letos delala primerjavo prometa, ki smo ga imeli, ne? Leto 2015, 2016, 2017, ne? In sem ugotovila, da smo imeli lansko leto, glede na 2015, 25% upad prometa. In letos, zdaj nisem gledala v avgustu, nam je glede na lansko leto zrasel za 12%. Lani se je zelo veliko ljudi, ki so redno k nam hodili, oglaslo po telefonu, vse, ker se mi bi prišli, ampak imate ograjo in nas ne bo. Zaradi tega veliko ljudi ni prišlo. Je pa res, da marsikdo je to ograjo prišel pogledati. So se pripeljali do tukaj, razjarjeni, ne, ker ograja je. In potem so me vprašali, no in kje imate zdaj to ograjo? Pripeljali ste se. A ja, v bistvu veliko njih potem niti ni opazilo, da je to res ograja, tale panel, ne znam kaj. Pravzaprav je to ograja taka, kot stoji sred, ne vem, novega mesta, zraven Krke, vse te večje tovarne so s tako ograjo grejene, samo Y-ova ni, ne? Da, ovo je sad lijepo rješeno, ali mi smo čisto sa prilazom, smo došli, vidimo, nema ničega i onda odjednom tu vama. Ja. Torej, je pa fajn, da je potem naprej umaknjena gor do ceste, da, pa ko ne, da toliko ni oteča. Da, ne znam, ako bi ljudi prelazili, mislim, samo par metra niže, nema nikakve ograde, pa je... Pa u bistvu, če ih 5-15 prelazi, nihče im nič ne more, ker oni pravzaprav najbrž imajo vodnika in grejo. Ne? To, po mojem, da je samo zato, ker takrat je masa ljudi prihajala čez mejo. Ne? To je bil, po mojem, da glavni razlog, da se je to pripravilo, da se njih zajezi. Če jih 15 pride naenkrat, njim ni. Njih bodo nekje dobili, ne vem kje. Mislim, da je naša občina skupaj z razvojnim centrom veliko govorila o tem, da je problem ograja. Niso pa nikomor povedali, da zaradi te ograje se vseeno da kopati v Kolpi. In da, mislim, ne vem, meni se ni zdela ta... Nas je to zelo prizadelo, ta način komuniciranja.
naše. Jaz živim ob ograji, nobena ograja ni fajn, ampak vsaka hiša, vsaka firma je ograjena. Roko na srce, vsak, ko naredi hišo, si najprej ograjo postavi. Nam so šli na roko, nam je praktično, pravzaprav so ogradili nam kamp. Mi bi mogli se še malo pregrati, ker ni vse naše. Ne? Tako da, lejte, vsaki slabi stvar je tudi nekaj dobrega. Konc koncev, kaj čem zdaj reči? Ne? Da, tak nekaj. Ali vam to nešto promijenilo odnosa, ne znam, susedima preko ili nekim lokalno? Ne. Tukaj preko so te vasi so jako prazne. Mi smo z njimi zelo dobro sodelovali, ne vem, 20-30 let nazaj. Ampak to so bili stari ljudje, ki so zdaj pomrli. Mladi so v glavnem odšli ali so v Nemčiji, ali so v Ameriki, v Avstraliji. In recimo zdaj to poletje je bilo vsaj tri družine, ki jih pridejo sem in se pozdravimo, ne se poznamo. Ampak mladine tukaj gor ni. Tu je v bistvu staro, mislim, kar je še starejših in samo malo ljudi še tukaj mi poznamo, pravzaprav. 30 let nazaj so oni hodili sem v službo, v trgovino, na veselice. To se je zelo, mislim, naši so hodili tam k zdravniku. Ne, to je bilo zelo skupaj, ampak že z osamosvojitvijo Slovenije se je to malce poslabšalo. Ne. Predvsem pa tukaj ljudi ni. Aha, mislim, znate, ko je postavljal ogradu, ne? Slovenska vojska. Da. A znate, ko je platil za ogradu? Niti ne znam koliko, ne kaj. Ne. Sploh me ni zanimalo. Je bilo pa tak, je bilo zanimivo, ne, to, ko so prišli postavljati končetino, ko so delali, ne, to želitno ograjo. To so bili šleperi vojaški, to so bili kombi, to je prišlo na par kombijov, šleprali dva, ko so labodice so pripeljali stroje, te bagerje pa to. In so eno jutro, ko so to prišli postavljati, tam gor pri cerkvi, veste, ko je cerkev, pa lepa trgovina, ne, tam je bilo zaparkirano to vse, vsa ta posadka. In sosedove punce in so šle v šolo. In so pošle tam iza ovinka, iza cerkve, ne veste, kaj cerkva, ne tako po cesti pa pliš. In so to vse videle, veste, vsi govorijo nekaj je, punce so se obrnile, nazaj domov in vse zakleniti, vse zapreti, imamo poklicati, da je vojska, da je vojna in da je konc sveta in poštar na glavo in niso pošle slišati cel dan. Toliko jih je šokiralo. Moram pa reči, da te, ki so vodili njih, da so bili prijazno je bilo, ne, kar se meni tiče, mi nismo. A ja, drugo rundo so pa postavili neki privatniki, pa ni bila več vojska. To panel ni več vojska postavila.